Ice. Premogovnik Velenje je spet uspešen pri črpanju evropskih sredstev. Bela Čav za Svobodo odprl 25. festival dokumentarnega filma. Ura je 10:30. Dobar dan. Premogovnik Velenje je bil znova uspešen pri črpanju sredstev Evropskega raziskovalnega sklada za premog in jeklo. Ta je konec februarja družbi odobril 3 projekte glede ohranjanja dediščine premogovništva, ekološke sanacije rudnika in hibridnega shranjevanja energije. Sklad bo te projekte sofinanciral v višini približno 380 tisoč evrov. Njujorški tožilci so nekdanjega